tukaj smo se zbrali za to, da bi predstavili biografski roman Joži o igralki in mentorici Jožici Avber, v pomeni številnih vlogah, pristopnih gledališču, vzajni bomo pomeni izvedeli z tega pogovora. Žal smo morali zato, ker imam jaz dve na fronti više neodložljive službene obveznosti, zamenjati scenarij v to, da naše drage igralke, moje uspehe. Zdaj so moje uspehe, da se gledam. Ana je tam prebrala domke iz knjige, tako da se bomo mi načekali. Pa bo pa Petra prevzela moderiranje, predvsem Toneta, kolikor jaz bo znam ta in ostalih kolegov. Ne, to ne zmeraj kot lokalni gostitelj, nekaj, ki sodeluje pri teh pogovorih. Svojim širokim anekdotičnim znanjem, pripričan sem, da tudi to bi kaj postavil. Še kaj sem zelo vesela, da je tle, no? Bomo rekla. Jaz tudi za vsadbe in za igralske kolege in predpostavljam kakšnega od tvojih bivših študentov. Najprej, kako sta se knjige lotile, Petra? Ti si na zadnje, ko smo se pogovarjali, o knjigi Rac, ki je nastala verjetno na podoben način, ampak tam je trajal sam postopek ustvarjanja knjige, kolikor sem se razumel, približno 10 let, skoraj. Mislim, ne ravno postopek nastajanja knjige, ampak postopek prepričevanja Raca, da se zato vendarle odloči. Ja, Rac si je dvakrat premislil. In ko si je drugič premislil, nisem bila več žalostna, ampak jezna. In pa sem si rekla, da tudi sekundo več ne mislim žalovati za tem in da pač te knjige ne bo in da me ne zanima. Zelo sem bila pa tako v enem kreativnem procesu, zelo sem si takrat želela pisati. Ne? In so ravno z Joži nekaj sodelovali v mestnem gledališču, sem rekla, Joži, kar bi so te knjigo napisali, da se vrde pa dej. In pa smo se med dve začeli dobivati in snemati in pogovarjati in tako naprej. Na kar se je Rac pač ta zadnjič premislil in je rekel pač, da zdaj pa res bi. Na kar sem šla jaz do Joži in tako kar precej prestrašena, kaj bo rekla. Ne? In je Joži tako krasno odreagirala, je rekla, veš kaj, absolutno, da bom narediti naprej, bom jaz počakala. In je, in potem, ko sem pač končala s knjigo Vrato, smo pa takoj tudi medije nadaljevali in potem čez 2 leti izšla še knjiga o njej. Kako je pa, Joži, ti se vidi, da ti svoje življenjske izkušnje kažeš večinoma na odru, skozi tuja besedila, včasih tudi predtem, da tuja besedila neč ne ostane, kako ti bo pa pravzaprav govoriti, ja, ne, se to bomo... Čez performance, ne, ko pa svoje stvari govorim, ja, tudi, ja. Kako ti je pa bilo, recimo, govoriti o sebi, o, ti se vidi, kot pedagoginja igre, imaš seveda in tudi prvi nastajan, potem kako svojo vlogo kreiraš nek, na nek način intuitiven pristop, hkrati pa seveda skozi to boje, da moraš pa tudi ubesediti in tukaj si morala pravzaprav nekaj skrivnostnih igralske umetnosti spregovoriti. Ja, zelo malo. Zelo malo, ja. Ampak so, ja. Začeli smo zelo enostavno en gledališki list iz modelerjev dela, pa smo še po predstavah. Skratka, kaj sem se spomnil, ki določen predstavi, ki je zanimljiva, ki je tako. In pa je prišel moment, ki se mora reči, kaj Petra, jaz ti povem to pa to, ampak ne bo šlo v knjigo. Se pravi, že zelo zgodi sem se odločila, da ne želim imeti v knjigi nobenih kregan, sovraštev, slab, da bi o nekom slabo govorila. To sem rekla, v knjigi ostane in je popolnoma brez veze. Se pravi, treba je govoriti o meni, kot o osebi, ki je delala v različnih sortah teatra. Pa se je seveda izmuznam tudi kakšen igralski nasvet ali pa to veliko
uporabljajo masko za lase, pa tako. Se pravi, v bistvu ne bi bila to ena knjiga, ki je bila tudi moj občutek je bil strašno varen. Prvi zato, ko sem imela Petro, ki je razumela, ki je point, in drugič sem imela Krala, ki je bil skozi tukaj, moja zihar hajska. Ja, neka točka pogleda, kot deleč je. Ja, in je tudi bral, kar je Petra napisala in tako, tudi moja sestra je brala. No. Tako da smo te domače dogodke, pa gledališke dogodke nekako, ampak ni bilo kaj za popraviti, ker je Petra seveda to naredila tako perfektno. In koliko je bilo tega materiala, knjiga je zelo obširna, koliko je pravzaprav v takem znaku knjige, rezolucije? Mislim, materiala, posnetka, pa tako seveda je bilo več. Ne? Ampak v bistvu, ker sem enkrat začela oblikovati poglavja, ne, smo se pa znotraj poglavi recimo pogajali, kaj ja, kaj ne. Čeprav v resnici tega ni bilo prav zelo veliko. No? Zame je bil to stres zato, ker je bil Kralj moj profesor na primerjalni književnosti in sem se vsakič, ki me Jozi nesla, kakšno poglavje tresla, ker takrat, ker sem v seminarske oddajala, to je bil najtežji del. Ne? Zanimam je tudi, kjer stvari niso še notali, ja, se pravi, se pa treba odločiti. Kaj bo šel v knjigo, kaj pa ne, čeprav niso bile nič... Ampak je Jože naprej povedala, tole ne. Že, ampak to gre za, za neke dogodke, ki jih nisem želela imeti v knjigi. Ampak hočem reči, tudi v igralskem smislu celkrat stvari ni noter, ne, ker nisem mogla vse prijeti v knjigo. Začenjaš pa seveda v društvu, pred preselitvijo v Ljubljano in prvimi izkušnjami. Z gledališčem, na nek način si ponosna, da si na buri gor zrasla, da so ti lasje upleta v otroštvu. Ja, da sem se morala da drom drža, da me ni odpiša. Tako, in potem ta preselitev v Ljubljano v hišo, kjer je bila pa že napolnjena pravzaprav z gledališčniki, bodočimi gledališčniki, Marko Simčič. Madonna res, delati. Tako. Kaj je bila ta uspa dramaturginja postavna? Đurđa Flerena. Potem seveda tudi Čerč Kodar je tam stanoval, mislim, da ni v knjigi, ampak svojo prelepo ženo Dorin, z Jasmin in Ziris. Skratka, cel kup fenomenalnih ljudi je tam okrog živeli. In pa je prišla ta gimnazija, mene, jaz sem bil popolnoma navdušen. Bi lahko nekdo v gimnaziji kot pije, da se mu sloni prikazuje, nekoliko tako so. Včasih je to pil, da ni nec se spomnil. To sloni, da sem se spomnila, je kar ok. In pa seveda te, začela si pa pravzaprav pogumno, ker si pravzaprav sama zase v originalu Hamletove monologe si recitirala. V osnovni šoli že. Ja. Ampak sam to bi or not to be. No, ok, sorry, če sem rekel v množini, ampak ja, sigurno ne. Ja, rekel v množina, ker ne mora biti res. Ne, je prav, da si. Tudi vprašanje, kaj sem jaz tam govorila, no? Je prav, da si stroga, no? Mislim. In pa potem seveda ta vstop v najbolj mogoče takrat kontroverzno, ampak seveda tudi strašno razvpito in obiskovano predstavo, to je bila pa seveda Popilija, krdelo podujanih radih pesnikov, prevajalcev, pravzaprav od njih, tako rekoč, Dušan Rogelj je naredil radijsko kariero, Junoš Slikar, Ferdo, prevajalec, Ivo Svetinar, pesnik in direktor. In dramatik. In dramatik, Kocibek, Podivjani Bart in na koncu tudi slikar. Ne? Tomaš Kralj, pokojni seveda. In ste zgajnali pravzaprav. Jesiš, prav, Milan Jesiš. Seveda. Mario Gorčan Berval. Ja, kupili jih Verke Verke, ne? Aha. Andrej Berval, tako kot so se dira. Ona fotografija, pravi. Aaaa, hvala.
Meni je tudi opisal pri tej rekonstrukciji, ko je pol delal Janez Janša, ki je bil tudi pred tem še Emil Hrvatin, mi je tudi Brvar izpadel, pa ne... Še pa nisem poznala, zato nisem ga pocala. Mogoče ne. Hvala, ki si pripravila. No, krati pa ta, ki ti je takrat napisal Veno Taufer, je pa Popilja oziroma Zakol te bele kure, pa pomenil tudi konc koncev, opravil je, obglavil je pravzaprav literarno gledališče, kakršnega smo takrat poznali, nekaj naenkrat nastopila neka nova senzibilnost in meni je danes današnjega stališča, ki vidimo, koliko imamo problemov pravzaprav s publiko in njenim razumevanjem, ki je bolj radikalnih postopkov, presenetljivo to, ker ti to zgodbo opisuješ, kot dejansko zgodbo o uspehu, o tem, kako so ljudje po celi Jugoslaviji vodili Grim za to, ker je bilo na meji škandala, na meji naslavljali zelo različne ciljne publike. In ti si se znajla tam in jaz mislim, da če gre nekdo seveda, ki v osnovni šoli recitira Hamletov monolog, da mu kaj drugega, ker da gre na akademijo na preostane. Tam si pri Antigoni si nekaj zamočila, ampak so prepoznali tvoje talent. Ne pri Antigoni. A ja, ne, Antigono sem povedala perfekto. Ampak sem imela drug monolog Sfinge, tam sem zamočila en dvakrat. Ampak je plava glava od Juvance rekla, no, kar ne pa ne. Reči, mi so zamerili Madonna, Santa. In mene tudi to, recimo, to mogoče kaže eno tvojo značajsko lastnost, krati pa se glede tudi to odgovorno vzdo igralstva, ko si imela možnost jeti ali na maturantski ples, ta veliki slavnostni, prečeči, družinski dogodek, ampak blazen imeniten si ti enostavno pobegala in šla z gledališčem na turnejo. In tisto, kar je seveda tudi v tem romanu na nek način presenetljivo, ti si začela v mestnem gledališču ljubljanskem, ostala kljub ponudbam prestopov, mamljivi, si ostala tukaj, krati si pa ves čas delala neke izrazito avantgardne projekte, ob Pupilji je bil seveda prvi tak, ta znameniti spomenik G od Štiha, ki ga je Dušan Jovanović zreduciral na zelo ne se rekel 15 stavkov, ampak ti ne boš... Ja, skol, zelo v redu. Ne bi rečel nek stavkov. Ne, so bili neki stavki, so bili neka vkutja, so bila neka tipanja. In meni recimo, že to jaz seveda Štiha nisem nahvalil živo videl. No, ampak to, da recimo, da je slovenski narcisistični dramatik, ki je v... Slovenski dramatik, ki je po definiciji narcisističen, pripravljen na to, da je en balkanski barbarogeni Dušan Jovanović naredi po njem predstavo, od katere ostane glasbenik in glavna igralka s svojim odnosom. A smem nekaj povedati? Vse. Ne, samo skočem noter. Jaz sem enkrat na televiziji, takrat smo imeli še to jugoslovansko televizijo, in smo gledali v bistvu veliko srbskega programa, ne vem, če je bil že slovenski, no, je bil še tak jugo, sem jaz videla spomenik od Štiha, uprizorjen srbskimi igralci. Cel. Ampak edini jaz sem ga videla, noben ne verjame, da sem ga videla. A si moš misel? Jaz ti verjamem. Nekje so ga kakšna subotica? Ne, neka televizijski režiser se je odločil, da bo to posnel, ne posnel. In samimi fenomenalnimi igralci, ker je bilo pa samo enkrat. Jaz nisem mogla to pol najdeti ali pa prečekirati ali pa... No, sam to sem hotla povedati. No, no. Tako da je bil Štih pol vsem zadovoljena, po mojih. Skratka, MGL, ki ti je pa pravzaprav tudi omogočal polni razvoj tvojega igralskega talenta, imela si pravzaprav tam možnost delati s svojimi najljubšimi režiserji, kolikor se nas razumel iz knjige. Sta to na eni strani Kurum, s kjerim sta se najprej ljubala in druga strani. Kolikor je res, je res. Najprej si ne priznala, da se ga bojiš, pa je pa še on tebe. Ja, kako se še jaz tebe bojim, je redko.
ko je bila predstavitev Korunove knjige v Kralju Leru, ja se spomnim. Je Korun, ki si ti začela brati odlomke teh dnevnikov, kakor bojo naše dragi kolegice iz svoje knjige, in si seveda prišla gor z enim vzdraženim, ampak zelo polnim glasom, skratka nisi brala, kot se bere nek faktični tekst ali pa esej, ampak si brala to kot umetniško interpretacijo, če lahko rečem. Če je pa tam sedel Korun, tam je pa Jernej, no. Kako moraš to brati? In je nek Korun me je ruknil in mi je rekel, a vidite, Joži, Joži pa zna. A vidiš, ko Joži dela, a vidiš, ko Joži dela, da? Se spomnim, sem bolj gledala posnetek, ali? Ja, ja. Skratka, tudi Korun je bil tudi še enkrat spet ponovno, popolnoma očaran na tem, ampak da gaš po knjigi predvsej pišeš prav tudi v teh svojih zgodnih vlogah, kako si pravzaprav vreden glik zaradi izkušnje s Popilijo pa spomenikom G, pa na neki drugačen način pristopala vloga. Recimo tisto, kar bomo gledali danes, ta Marta Pošast iz Kdo se boji Virginije Woolf, si rekla, da pravzaprav na grozo vseh režiserja, pa predvsem teh mlajših igralcev, Lotosa pa Ive Kranjske sta bila le še bolj nova, da si pravzaprav pustila, da gre za neka občutja, ki se pa včasih niso ozirala na točno na replike in si s tem mogoče... Pa Boris Ostan, no? Pa Boris Ostan se vide, ja. Začel se je to tako, da mi je Korun, skratka, to je Marta, ki kadi pa pije alkohol. In jaz nisem ne kadila, ne pila alkohol. Tako smo se odločili, razen v enem momentu sem skozi vrata prišla s cigaretom, pa spet ugasna. Začel se je to tako, da mi je Korun pa enem prizoru rekel, ne, kaj pa nas smeš igrati? Sem rekla, prosim. In rekel, kaj nas smeš igrati, to je od ostana prizor. Sem rekla, kros. Seveda, jaz, ki sem odrasla pa na eksperimentalnem odru, jaz, če ne delam nič, sem najboljši, ne? Se pravi, sem se zavedala svoje oči, ampak, ker sem bila pa še užaljena po vrh, da si je upal te tazga reč, sem pa rekla, moram nekaj narediti, da bo videl, da me ne more kar takole, no, da nisem jaz kjerkoli igralca. Skratka, in sem pol, temu jaz rečem, igrala nezavedno, se pravi. Kukor, se pravi, ženska, ki je zakajena, ki je zapita. To je pošast. To je pošast, zbog stvarčom, ki je to globoko vlaži, da ne veš, ali to naša resnica. Jaz sem verjela, da je resnica to. Sem pač govorila stavke tako, kot sem jih govorila. In so prihajali, predvsem v zadnjem delu, popolnoma nenavadno. Neke pauze so bile, a veš, tega treba dela sploh ni posnetka. Ni posnetka. Ker je po mojem tiske, jaz sem mislil, da se avrci zgošali. Skratka, in to je bilo seveda vsakič drugač. Ta zadnji del je bil vsakič drugač. Tako da so ljudje hodili to predstavo gledati over and over, mislim to. Je bilo vsaki žegačna? Vsaki žegačna. Kar je bilo tokrat kvaliteta, no, kar bi bilo to tudi. Ja, tudi kaj bilo tega. Boris Ostan, moram pa povedati, da mi je po vsaki predstavi, pa je počakal zadi, mi poljubil roko in rekel hvala. Mislim, to je pa to, da pa moji kolegi zdržijo to moje, to je nekaj, ki se v gledališču sploh ne sme. A veš, zato je tekst, ali pa zato je mizan scena, ali pa zato vadno, da pa skup nekaj naredimo. Ne, a ovo je naredil kot nekaj svoje in so držali. Spet seveda, izkušnja iz alternative, ki si imela srečanje z dvema kraljema in je bil moj, tudi moj karizmatični mentor, primarjalni. Pa se ga nismo toliko zelo bali, no mi se ga takrat, če nismo toliko zelo bali. Ampak
pred tem je bil pa seveda Tomaž Kralj, verjeten, kolikor jaz poznam tisto hipijado, srakane. To mene ni bilo. No, vem, ampak so imeli, tudi tam so, ja, so se izmanjali, mene pa zanimo gledališče. Mene pa zanimo gledališče in da bi naredila jaz nekaj, kar na akademiji ne smem. In sem pa naredila ta Jean-Pierre Astronet. In on je imel eno majhno dojenčico, hčerkico, ženo in hčerkico. In sem videla tisto vadla. In sva rekla, ko bo dojenčica zadovoljna, ko se bo nasmešena, gremo v Beograd. Premjera smo imeli v Beogradu, v domu sindikatov. In je po 20 minutah narejene predstave, se je ona nasmehala in toliko je predstava trajala. Tako, to je pol bilo v Beogradu. In tam so pa prišli ljudje z celega sveta, veš, gledati seveda tole avljico. In pa tudi Tomaža, najbrž ne morem sam na se. In skratka sem dobila vabila, da lahko naredim hrčem, sam ne prijem te, pa te. Sem rekla, no way, no way, ni govora. Skratka, predstava je trajala 20 minut. Vsi so rekli, joj, škoda, te konc. Ampak te predstave niso pozabili 10-letne, 20-letne, 30, ali razumeš? Eno tako moč ima, ali pa težo, ko pa spremeni, kaj čitl, kaj čitl. In jaz sem tako ponosen na njo. No, izhajala je pa seveda iz enega duha tistega časa, ko so se začele pojavljati stvari, kot je meditacija, spremenjena stanja zavesti, LSD, gobice, pohanje. Pažarnice. Jaz sem bila vesoljka, seveda. In krati si pa seveda zelo natančno popisuješ, recimo tudi snemanje z Žiko Pavlovičem, ki je, ki ga opisuješ kot nekega mernega, premišljenega. Genialnega režiserja, ki je takrat, mislim, vse bilo mogo delati več. In je potem tukaj pod nas delal, po rdečem klasju, ne. Je šel nazaj v Srbijo, tam ni mogo več delati, je potem šel sem, da bi naredil ta, kako je bilo mislo v tem filmu, Let mrtve ptice, pa pa nas videli v naslednji vojni. Ja, ampak ta Let mrtve ptice je bil tako stresen, zato ker je ta domača partija pa tudi skozi nagajala, pa mu je malo denar, pa da se to ne da, pa se ono ne da. In smo mi pol igralci pustili del naših honorarjev v filmu, da je bil lahko film vrjen. Meni se je genialen film. Če pa pogledaš, recimo filmski repertoar, ali pa kaj je on režiral, tega filma ni nekje. Mislim, tako da človek reče, ja, imam, to imam nasante. A ene stvari še zmer trajajo, ali ko? Mislim, ne razumem. Ja, veš kaj, partija se je zdaj izpet v ilegalo, pa v stranke. Ne, ampak to še pred partijo, živim še ti Ljubljanka, veš. Skratka, ta film, kaj da ga ni, a veš. Ja. Zelo velik, pa zelo tudi razmeroma natančno pišeš o svojem delovanju v Madeleju, Veronika, Vesiniša, Cankari, Kurum, Jovanovič. Veliko si delala pravzaprav z res najpomembnejši, Dušan Mlakar z najpomembnejši. Pa s Šilbaurjem. Pa Šilbaurjem. Z najpomembnejšimi režiserji, ki so bili mačkan starejši. Pa Smetana v Gromotu. Tudi. Ja. So se vsi razburjali, da njihove predstave pa ne grejo na Bošnjih, pa da ne dobijo nagrade. No. To sem si zapomnila najbolj. Ja, jaz pa kar. Ja, jaz pa kar, no, ja. Pa tudi seveda te zlate ptice in vse ostalo. Ampak vse na Bošnjih. Odličen rezultat, če skupo govorimo o tem. In seveda tudi dobitnica prsta nas. Tudi, ali sem jo doma pozabila Madonna, sem si ga naštimala, pa sem imela tok telefonov. Zelo veliko pišeš seveda tudi o delu soigralci Slavko Cerjak, Zlatko Šugman, recimo ta znameniti Korunov tatif z Ostanom,
spomnimo se te, recimo, iz Za narodov blago, tistega prizora, iz Jalezom Počevarjem, ki se vama biseri razsujejo na kanapeju. Tlema pa pri tej predstavi imela zelo velik del, zelo velik vpliva, tako bi rekla, na nas igralce, ne vem, če na vse amah name, prav gotovo, Ksena Hriba. Mi smo to predstavo začeli gledati spomladi, pol jesen smo pa do premiere prišli. In celo pomlad smo vadili to hojo, kot so ti biseri po tleh in tako. Tudi smo malo mal, nad zemljo. In to, ta auftakt, kako bi rekla, nam je dal en poseben polet. No. Tako da hvala Kseni Hribar. Ja. Zmagoslavje ljubezni, Marivo, s Pitmanom, tam se te spomnimo, to je pravzaprav bil mogoče en tak podoben obrat, kot ga je Milada naredila v Ukročeni trmoglavki pri Kici. Ti si tam, kjer bi morala igrati sentiment, si pravzaprav igrala neko ostrino in distanco tega čustva. Ne? In je res zbadil kot, pravzaprav si bila dominantna s tem na nek način, ja, ker so se vsi ustali, so se... Viš kaj, zato, ker sem se upala in seveda tudi Janez Pipa me je podprl, ker sem tri vloge igrala na se pravi princeso, moškega, ker se pa žensko. In ta podpora režiserja seveda strašno velik pomen, ker lahko pa res te svoje sanje ali pa videnja uprezariš na modro. Mislim, zelo pomembno je, tudi s Pipanom sem pa še delala, mislim, imenitni režiserji. No, kje pa pride, recimo, do te odločitve, da boš igrala pravzaprav kontra temu, kot je bilo napisan, seveda tekst je spet, vso pravico ga ima.